Torej, če bi dvoživke iz ekosistema izginile, se bi leta vsaj začasno podrl in to bi pomenilo nekontrolirano razmnoževanje številnih živali, ki so hrana dvoživk. Lahko si predstavljamo roje komarjev, več polžev, praktično stvari, ki ne bi bile prav dobre za človeka. Dvoživke prezimujejo večinoma v gozdu pod drevesi, kjer se zakopljejo v zemljo pod listje. Spomladi, ko se prebudijo, pa jih hormoni ženejo k čim bližjemu vodnemu telesu, v našem primeru k reki, kjer se razmnožujejo in odlagajo jajčeca. Med temi dvemi prostori življenjskega prostora dvoživk pa je žal cesta. Vsakdo, ki se pelje po tej cesti, lahko vidi, kakšne katastrofalne posledice ima promet na dvoživke. Cesta na nekaterih mestih je zvečer praktično polna povoženih žab. V zadnjih letih smo opazili, da se to zmanjšuje, kar je pomenilo, da se tudi populacija dvoživk na tem mestu zmanjšuje. Zato je bilo nujno z pričetkom akcije. Akcija poteka ob cesti Famlje-Ribnica, zelo prometna cesta je to in velja za eno najbolj črnih točk, kar se tiče povozov dvoživk v Sloveniji. Postavili smo na enega od najbolj problematičnih odsekov pol kilometra dolgo zaščitno ograjo, ki zadržuje žabe pri prehodu na cesto. Izza ograje pa jih je seveda treba potem ročno prenašati na drugo stran ceste v vedrih. Ob tem se žabe tudi popiše, določi se njihovo vrsto, spol in pa prešteje vse osebke. V akciji poleg parka Škocjanske jame sodelujejo tudi varuhi dvoživk, ki smo jih izobrazili in izbrali prav za izvajanje te akcije. Varuhi dvoživk so pestra skupina ljudi, ki so se prijavili na javni poziv. Imamo tako upokojence, zaposlene ljudi, študente, skupen pa jim je velik čut do narave, do naravovarstva, to delajo z velikim veseljem. Z akcijo vsekakor ne bomo rešili celotne problematike dvoživk v Remski dolini. Zagotovo pa bo imela pozitiven vpliv na populacijo dvoživk. Predvsem pa si želimo, da bo imela pozitiven vpliv na zavedanje prebivalstva, zavedanje ljudi na pomen ohranjanja dvoživk in v prihodnje si želimo akcijo še bistveno razširiti, povečati in tudi pripeljati rešitve v smislu trajnih rešitev reševanja dvoživk, kot so stalne ograje in stalni podhodi za dvoživke.